Še testiramo takole v vetrovnem vremenu. Tale mikrofon. Zdaj bomo pa še pričeli z zdravljenjem. Zdaj pripravljam tele lističe za zdravljenje na posebne kovinske palce, katere pol potisnemo noter v čebelnjak in okadimo čebele proti varoji. To je zdaj pripravljeno. Še zapremo spodne dele v panjo z deskami oziroma s ploščami za kontrolo varoje. Oziroma za prištejemo kašenje odpad varoje. Takole. To je zaprto. Dajem zdravilo gor na te papirčke. Če sta dve nakladi, grejo tri kapljice zdravila po proizvajalčevih navodilih. Potem to prižgemo, ta listič, da začne takole tlet, se kaditi. Ga vtaknemo kar takole noter v panj, zapremo vhod, pustimo le za ene dve čebelci prostora zdajle in gremo že kar na naslednji panj. Tukaj je samo ena naklada, damo dve kapljici zdravila. Enak postopek. Kaj se neko zelo vetrovno, ampak bo šlo. Spet zapremo vhod, da ne bojo čisto tako je vse prezračile, da zdravilo lahko učinkuje na varojo. Takole. V redu. Gremo kar naprej. Tretji panj,
Spravo, imamo dve nakladi, tri kapljice. Takole. Enako pri vseh panjih zaprem vhod, pustim res majhno lukenco. Če že kakšna čebelca hoče ven, da lahko pobegne. Zdaj, da ni čist voda ravno. Oziroma, ko krvite, tudi malo visijo naprej zaradi dežja, da nimajo čebele potem se noter mokro. In gremo kar na naslednji panj, se pravi dve nakladi. Tukaj zapremo vhod. Pustimo minimalno odprtino. Takole. Čebelce. Kaj vas motam? Našim delom. Zadnji pan. Odpremo vhod. Jaz mislim, da bo tole za letos dovolj, zalega je že vse v zunaj, tako da se varuje načeloma ne bi mogla nekaj preveč